prvo nedeljo posvetimo pomembni temi, zelo različni. Tem smo letos se že lotevali, mogoče se spomnite, prvi je bil pač nebilo novo leto, to bom samo virtualno voščili. Potem smo februarja odpirali razstavo Trojno Borger, povezano z 450-letnico kmečkih uporov. Potem smo marca odprli razstavo, ne, Kamni govorijo, naše drage zunanje sodelavke Evelinje Sušnik. Aprila smo bili v knjižnici. Vsak mesec je posvečen in povedal neko temo in res. Aprila smo se posvetili knjižnici, knjigi, klasičnemu večeru, našim donatorjem Robertom Šopetom in rimskim igralcem Stanetom Tomazinom. Maja se je izdelovali Lestova srca z Maj Dah Stevšek, ker maj je tudi mesec, ko 20. maja obeležujemo svetovni dan čebel, ki je zelo povezan z našo dediščino. No in v juniju pa posvečamo ta dan naši občini soustanoviteljici, občini Krško. In zato v bistvu imamo tukaj našo kustosinjo, arheologinjo Jano Kuhar, ki bo predstavila nova dogradnja, povezana s tem izjemnim delom. Ne bom jaz veliko o tem govorila, prvič, ker ne vem drugič, pa predvsem zato, ker se res veselim, da nekako so se spet malo spostavila tam gibanja, da bi nekaj vseeno naredili iz tistega parka, ki je zdaj že arheološkega, predvsem pa da bi iz Nebeduroma, iz Srbtodjevčišnje, ki imamo na različnih koncih, tako in situ se pravi tam, kot pa še kje drugje naredili več. Zato vemo, da Nebeduro mi je bil pač veliko mesto, ne, tako da bi te mora kar veliko moče opredeliti kot arheološki park, ker zagotovo ne bo mogoče, ampak veliko se pa da še zvuče narediti. In vsaj korak je evidenco, da je tudi pomembno. Tako da hvala lepa, da ste se vzeli čas to nedeljo. Vemo pa še da naprej, 2. julija bomo imeli na Grajskem dvorišču koncert mladega posavskega benda, potopisci. Žan Račun je neke vrste njihov vodja, študira v Celovcu, kitaro, tako da mi, kot veste, damo vsako leto tudi na voljo naše dvorišče, za predvsem ne te naše mlade glasbenike, ki študirajo v tujini ali pa ki se tukaj gostujejo na različnih glasbenih področjih. Potem avgusta bo pa majčkono drugače, se bomo pa srečali 6. avgusta na Pamuk v Mačiji. Začenjamo namreč s tem projektom, ki ga podpira LAS, se pravi lokalna akcijska skupina, Vamo domačino projekt, ki smo ga dobili skupaj z občino Brežice, turističnim društvom Artiče, sadjarskim društvom Artiče in za PTM Brežice smo pričeli z izvajanjem tega projekta, tako da tudi se bodo vrata Vamo domačije lično bo odprla 6. avgusta pa tudi bomo imeli posebne aktivnosti tam skupaj vsi partnerji. 7. septembra se bomo posvečali spet našemu delu na področju konzerviranja in restauriranja, naši kolegi iz konzervatorsko-restauratorske delavnice. Potem pa je že oktober bomo spet posvetili naši knjižnici in knjigi in tudi naše občini Brežice. Novembra pa tradicionalno skušamo kaj več narediti našo vinsko klet. Trenutno smo tudi v pripravi projekta, povezanega s tem upamo na sodelovanje oziroma uspešno prijavo na Interreg Slovenije Hrvaško, bomo videli to zdaj intenzivno delamo, da bi tudi v tem smislu kaj več poskrbeli še za ta del našega gradu. Ampak to zdaj ni pomembno, pomemben je današnji dan, 4. juni, 7. junija, prezmuje občina Krško na dan, ko se je večina izgnanih prebivalcev tega območja vrnila na svoje domove, tako nekako je ta datum določen. Mi pa seveda tudi se pridružujemo, ne ravno s to temo, pa ravno tako pomenimo temo, ker je tudi seveda pretekla obdobo, jaz sem imela polno podobni zgodb, ne enakih, sorodnih, več čas so seveda prehajali, ne, žal prevečkrat zaradi vojnih razmer, včasih pa tudi sami po sebi, pa zaradi veselja in možnosti potovanj. Mislim, da tudi ta muzej nekaj govori o tem. Ne, nič se ne motite. Najlepša hvala za besedo, lep pozdrav vsem in hvala še enkrat vsem za udeležbo.
Danes bom predstavljala rezultate preučevanj nevjedunovskega mozaika, ki so se odvijali pretežno lani in so kljub temu, namreč da je mozaik bil odkrit že v sredini 60-ih let prejšnjega stoletja, smo nekako dognali, da ni o njem povedanega še vsega, tako da danes bom predstavljala ta del, ki je mogoče novejši. Torej, kaj je posebnost tega mozaika je namreč ta, da s svojimi vzorci in z barno schemo, ki jo vidimo tu, oponaša v bistvu različne pisane kamnine, ki so se v antiki uporabljale kot talne ali stenske obloge. Ne, torej, v mozaični tehniki so upodobljeni različni kamni. In to bom poskušala postaviti v širši kontekst, predstaviti ta fenomen oponašanja torej teh pisanih marmorjev, kamnov in s tem hkrati pa tudi datirati mozaik, ki ima sicer relativno nezanesljive izkopovalne podatke. Zdaj, raziskava je na nek način specifična, ker deloma posega tudi na področje geologije, tudi za arheologe mogoče specifična, je pa po eni strani se mi zdela zanimiva za najširšo javnost, tudi zato, ker sega na to področje splošne estetike, urejanja ambientov in tudi zato, ker je ta situacija, ki jo imamo pri mozaiku, zelo prevedljiva tudi na sodoben čas, kot bomo pokazali kasneje. Torej, začeli bomo malo z osvežitvijo znanja našega o nevjedunumu. Tu ga imam torej Drnovo pri Krškem današnje, ne, ga vidimo tule na zemljevidu. Gre za naselbino, ki so jo Rimljani ustanovili na dotlej še nenaseljenem območju sredi Krškega polja. Takrat so to ozemlje naseljevali latobiki, ki so bili keltsko pleme, vključeni najverjetneje v neko zvezo plemen pod Taurijski. In naselbina je najprej nastala kot neka skupnost civitas pod vodstvom vojaških poveljnikov, potem okrog leta 70 pa je cesar Vespazijan podelil mestne pravice. In tu vidimo na zgornjem delu diapozitiva, imamo napisano tudi polno ime nevjedunuma. Ne, municipium pomeni status, da je imelo to mesto status, torej ta naselbina, da je imela status mesta. Mi vemo, da na območju današnje Slovenije imamo dve koloniji, Petovijo in Emona, ki, torej to je bil najvišji status, ki ga je lahko dosegla naselbina, takoj za njim pa je bil status municipija, ki pa sta ga imela Celeja in naš nevjedunum. Flavium pomeni, da je bil ustanovljen pod dinastijo Flavicev, kamor tudi sodi cesar Vespazijan. Latobikorum vidimo, da so Rimljani ohranili ime izvornega prebivalstva, Latobikov. Nevjedunum pa bi dobesedno danes lahko prevedli kot novo mesto. Nevjedunum je imel izredno strateško lego, torej bil je v bistvu ob dveh pomembnih prometnicah je nastal. Ena je cesta, ki je povezovala Akvilejo in Siscijo, dve zelo pomembni koloniji, in pa druga pomembna prometnica, ob kateri je nastal, pa je Sava, ki je bila že v prazgodovini, potem pa še sploh v antiki, zelo izkoriščena kot plovna pot, zlasti za prevažanje težjih tovorov. Nevjedunum pa je bil tudi pretovorna postaja za torej pretovarjanje tovora z ladi na vozove in obratno. Kajti vemo, da se Sava ravno pri Krškem nekako izvije iz oske struge, ki je omejena s hribovji in se začne po Krškem polju razlivati in tam je dejansko bil tudi njen tok počasnejši in je bila prevozna tudi z večjimi plovili, ni bilo več nevarnosti brzic in zato je bil nevjedunum tudi pomembna pretovorna postaja. V bistvu to predvsem razlagam zato, da postavim nevjedunum v nek širši kontekst, da pokažem njegovo to njegov geostrateški pomen, zato da vidimo, da je bil nevjedunum daleč od kakršnega koli obrobja. Ne, je bil zelo pomembna naselbina v tem prostoru in njegovo območje, torej bil je center za
današnje območje celotnega Posavja, Dolenjske in Bele krajine. Je bil torej politično, kulturno, gospodarsko središče. Tam bilo je, mesto je bilo zelo živahno, trgovsko mesto, tam so obratovale številne delavnice in ta promet seveda je potekal, tako kot piše Strabon, po Savi navzgor in navzdol. Plovne poti je najverjetneje ob Savi vzdrževala, se pravi vlečne poti ob Savi je najverjetneje vzdrževala rimska država. In Strabon seveda piše o tem, da so uvažali iz Sredozemlja vse to, kar nudi morje, torej te morske sadeže, vino, oljčno olje, v nasprotno smer pa sužnje, živino in kože, tako je v zgodovinskih dokumentih zapisano. In na Vidunom je bil tu nekje v mestu. Vidimo mogoče en tak najznačilnejši, če bi morala zbrati en sam arheološki predmet, ki ga najboljše opiše, je hiša stažara, ki so značilne in se pojavljajo izključno v tem območju jugovzhodne Slovenije, pa nekako še do Zagreba, in so najverjetneje dediščina Latobikov, oziroma jih povezujejo z Latobiki, uporabljale pa so se tam od 50 pred našim štetjem pa do sredine 3. stoletja našega štetja. Tule tudi vidimo en utrinek iz torej prezentirane stavbe s portikom na območju današnjega Nevidunuma, mozaik je bil pa izkopan tule nekoliko višje. Tako, toliko o Nevidunumu. No, tu se, mogoče se še ustavimo za trenutek pri izkopavanjih. Izkopaval je v 60-ih letih dr. Peter Petru, takratni kustos Narodnega muzeja Slovenije. Posavski muzej Brežice takrat še ni imel kustosa, ki bi bil specializiran izključno za področje arheologije. Je pa del najdb z izkopavanj na Drnovem prišel v Posavski muzej, del pa v Narodni muzej, tako da si nekako to delimo in mozaik, o katerem bomo danes govorili, je pri nas. Tako da imam nekako v načrtu po koncu predavanja, kdor bo želel, si ga lahko, gremo skupaj še pogledat. Torej, tu je na sliki en del izkopaven v nekdanji strugi. Petru je tu predvideval pristanišče in ta rekonstrukcija, čudovita, ki jo je naslikal akademski slikar Gregor Smukovič, je nekako nastala po tej ideji, kakšno naj bi bilo to pristanišče, torej po ideji, kot si jo je zamislil dr. Peter Petru. Sicer neki podatki bi bili še za preveriti, ampak nekako je to zdaj v tem trenutku mogoče najboljše, kar vemo. No, tule pa še na tabuli Peutingeriani, to je v bistvu preris antičnega zemljevida, ki ga je v 16. stoletju Konrad Peutinger, nemški antikvar, preslikal po antičnih zemljevidih. Ne, vidimo tudi tule spet obkrožen Nevidunum in njegovo pozicijo v prostoru. Peter Petru je v bistvu nekako že postal zdaj tudi en del te ljudske zgodovine Drnovega. Ljudje se namreč zelo radi spominjajo teh izkopavanj. On in njegova žena, arheologinja Sonja Petru, sta se zelo povezala z lokalnim prebivalstvom. Tam so se stkala številna prijateljstva, veliko spominov, fotografij obstaja. Torej, očitno sta obvladala to, če morda danes rečemo arheologija za javnost. Sta se znala povezati z ljudmi in nekako tudi ta uspeh raziskav je verjetno zaslužen tudi temu, da so ga domačini tako dobro sprejeli. No, tu vidimo izkopavanje mozaika, o katerem bomo govorili danes. Vključevali so se, kot vidite, tudi otroci, lokalno prebivalstvo v ta dela. Gremo naprej, a še nekaj teh utrinkov. Peter Petru ga vidimo tule na zgornji fotografiji. In tu je že mozaik, ki je utrjen in pripravljen na dvig. No, tukaj pa zdaj vidimo že ta del, o katerem bom danes govorila. To srednje dekorativno polje, ki je zapolnjeno s to imitacijo tlaka, ki so ga Rimljani imenovali opus sectile, ki ga sestavljajo te kvadratne plošče, ki upodabljajo pisane marmorje. Zdaj moram opozoriti, da bom besedo marmorji tu uporabljala za vse kamnine, ne samo za marmor, to je načeloma tudi praksa, tako tudi geologi se na tak način, da vas ne bo motilo, dejansko ne gre za marmor, bom povedala točno, za katere kamnine naj bi šlo, bomo pa to kot nek tehnični izraz recimo uporabljali to naprej. Tu so še vidni, torej
Ja, to je pa že mozaik na podlagi, premeščen in predstavljen v muzej. Tu vidimo spet še enkrat mozaik. No tako, zdaj pa prvič je bil objavljen mozaik v arheološkem vestniku, to je že kar pred nekaj leti, ga je Bojan Đurić preučil in je tudi takrat nastala ta v bistvu rekonstrukcija, kako naj bi izgledal mozaik v celoti, ker ohranjen je manjši del. Sicer malo več kot tule vidimo, ne, ampak tu sem nekako poskušala z nekimi ne posebej zapletenimi veščinami samo toliko umestiti, da vidite dejansko, kaj je ohranjeno, koliko je pa in na tej rekonstrukciji, no, kako to zgleda. Torej, mozaik je imel najprej okrog en tak bel okvirni pas diagonalno potekajočih mozaičnih kock, ne vidimo, da je postavitev tako, potem pa zaključen z ozkim črnim okvirjem, potem pa tale notranja ornamentalna površina je pa spet, ne, vidimo jo tule, je pa sestavljena iz dveh usporednih pasov, ki imata identičen ornament. Tale meander, ki predstavlja motiv grškega ključa, je bil torej po obeh straneh. Ta po drugih dveh stranicah, ne vemo pa samih dimenzij mozaika, ne poznamo, po drugih dveh stranicah je pa šel ta vzorec, ki predstavlja neko ortogonalno schemo okvirnih kvadratov, ki so zapolnjeni s temi cvetlicami, med sabo pa povezani še z drugimi kvadrati, no, da ne opisujem preveč. Potem pa imamo ta pas dvotračne pletenine in to osrednje polje, ki je bilo verjetno tako razdeljeno na kvadrate, pa predstavlja ta del, ki je nam danes najbolj zanimiv, ki imitira te plošče pisanega marmorja. Torej, zdaj pa, če želimo pojasniti ta fenomen imitacije, se moramo pa nekoliko vrniti v času nazaj. Torej, Vitruvi, rimski arhitekt, vojaški strateg, je v svojih znamenitih 10 knjigah o arhitekturi komentiral pompejske sloge in je zapisal, da so nekatere stvari naslikane skladno z naravo in da so na stenskih poslikavah ljudje posnemali barvo in rabo marmornih plošč. Torej, imamo tudi dejansko dokumentirano to, da je bil namen ta, da se oponaša torej neke naravne elemente. In potem, recimo, prvič ta fenomen, no, prepoznamo v Herkulaneju, današnji Erkolano, blizu Pompejev, kjer je v tako imenovani samnitski hiši, stenske poslikave, ki dejansko oponašajo take kamnine. Gre pa za prvi pompejski slog. Umetnostni zgodovinarji so nekako sloge v Pompejih razdelili v 4 obdobja, no in ta prvi slog je oponašal te razkošne obloge iz marmornih plošč, kot so jih poznali iz ptolemajskih palač Bližnjega vzhoda. In z to živahnostjo, s tem pisanim slogom, je nekako poskušal ponazarjati razkošje. Ne. Gre pa, vidimo, tudi čas, ne, kar že krepko pred našim štetjem. Potem pa iz Pompeju pa poznamo tale Larari iz hiše Zlatih kupidov. Tu imamo pa tudi že v tem osrednjem polju predstavljeni dve kamnini, ne, tale Giallo Antico se mu reče, in v sredini to srednje polje, ki pa predstavlja egiptovski rdeči porfir, ne, to je pa že, kasnejša datacija. No, in če se premaknemo na naš mozaik, ne, torej tale, ne, primerjate Giallo Antico, to kamnino z tole, no, ta je pa iz našega mozaika, 3 polja celo so zapolnjena s tem okrasom, gre za prekrivajoče se lečaste ornamente, ki so v različnih odtenkih oker barve in obrobljeni z temno rdečo. In razlagamo jih kot večbarvno brečo, ki jo imenujemo Giallo Antico, in to je tudi dejansko najpogostejši motiv tako v stenskih poslikavah kot v mozaičnih upodobitvah,
najpogostejši motiv, ki posnema kamnino. V severnoafriških mozaikih se uporablja od prve polovice drugega stoletja, ampak sprva le kot polnilo geometrijskih vzorcev, kasneje pa tudi na samostojnih ploščah, kot vidimo v našem mozaiku. Zdaj pa si poglejmo malo, kaj je ta sploh ta Giallo Antico, ker ne, tako neko čudno ime. Ne? To je v bistvu kamnina, ki izhaja tle iz tega, tu imamo Tunizijo naslikan, torej na zemljevidu, in tule je kraj po imenu Kemptu, to je torej mesto, kjer imamo, na tu je kamnolom iz Kemptuja in tu so kopali dejansko tale to kamnino, ki rečemo Giallo Antico, oziroma so imenovali tudi numidijski marmor, ki je postala izredno priljubljena v drugem stoletju. No, in tu vidimo tudi uporabo, konkretno Hadrijanovi vili, drugo in tretje desetletje drugega stoletja našega štetja. Torej, kaj se je zgodilo? V prvi polovici drugega stoletja našega štetja so najverjetneje te prave marmorne plošče najbrž iz ekonomskih razlogov začeli nadomeščati s temi cenejšimi imitacijami v mozaiku. In sprva so posnemali to kamnino iz Tunizije, Giallo Antico, kasneje pa so začeli upodabljati tudi druge kamnine in te vzorci niso več samo tako polnila geometrijskih vzorcev, kot vidimo tule iz Kirene v Libiji v mozaiku. Temveč so tudi kot samostojne, so jih upodabili tudi že kot samostojne plošče. No, recimo, ta moda se je začela pa v Severni Afriki, v severnoafriških provincah, samo v Kireni poznamo 7 zgodnih primerov takih tlakov. Seveda v Evropi v tistem trenutku še ni ne duha, ne sluha o teh vrstah upodobitev. No, tu imamo še 2 primera iz Tunizije. Spet vidimo polnilo znotraj geometrijskih vzorcev. In jasno, ta barna schema, ki je izredno podobna našemu marmorju. Potem imamo na Drnovskem mozaiku drugo ploščo, ki je oblikovno sicer precej podobna prejšnji. Vidimo ravno tako, gre za te lečaste ornamente, ampak drugačne barne scheme. Vidimo, da so obrobljeni s črno in polnjeni z nekimi različnimi odtenki, rožnate, sive, celo zelenkaste. Ta kamnina je bila identificirana kot večbarna breča, ki jo kopljajo v kraju Akrini, v Grčiji, in je dobila, raziskovalci so ji dodelili to ime de la Vittoria, ki ne vem sicer odkud izvira, ampak to je dejansko neko tehnično ime za to vrsto kamnine. Kamnina, torej v svoj izvorni naravni obliki je videti tako. Tu imamo pa kamnolom, ki je edini kamnolom, no, kjer jo kopljajo. Potem tretje polje, tretja barna schema, ne, tu vidimo med dvema tema vzorcema Giallo Antico, gre za skoraj enotno temno-rdečo površino. Vidimo, rahla odstopanja so v barni schemi. Seveda jasno prepoznamo kot eno mogoče najbolj priljubljenih kamnin, ki se je uporabljala v antiki. Torej gre za rdeči egiptovski porfir, ki so ga kopali v Gebel Dokan v Egiptu. Ne, torej vsi smo slišali že za Hurgado, no to je približno 70 km zahodno od Hurgade v vzhodni puščavi je ta kamnolom rdečega egiptovskega porfirja, ki mu pravijo tudi imperialni porfir, gre za vulkansko kamnino. Njegova izkoriščati se je začelo ta kamnolom že v prvem stoletju, za časa Augusta, pa je recimo skozi prvo stoletje, prvo polovico prvega stoletja se je intenzivno izrabljal ta kamnolom, potem pa mu je popularnost še v pozni antiki narasla v 4. stoletju. In potem še zadnje, zadnja kamnina, ki je upodobljena, je pa zelenkasta. Mogoče se na tem diapozitivu to ne vidi tako intenzivno, bomo pogledali v živo. Je pa prepredena z temi posameznimi elementi, ki se v razponu od svetle do temne zelene. Gre pa tudi za zelo priljubljen grški zeleni porfir,
ki so mu Rimljani rekli lapus lacedemonius, ki ima te značilne fenokristale svetlejših odtenkov in ga vidimo na, na tej sliki. Prav tako gre za vulkansko kamnino. Tu je Krokea, Grčija, kjer ga izkopavajo. To je edina tudi lokacija, kjer je najden. So ga pa že v paleolitiku izkoriščali, poznajo neandertalska orodja, ki so bila izdelana iz tega kamna, tako da se te kamnolomi že zelo dolgo izrabljajo. Imenovali so ga tudi špartanski bazalt. Te talne obloge so nekako postajale, začele se je v drugem stoletju, potem pa so v tretjem stoletju postajale čedalje bolj priljubljene. Vrhunec je pa dosegla ta moda v četrtem stoletju in nekako na prelomu iz tretjega v četrto stoletje tudi začnejo na mozaikih upodabljati več različnih kamnin, ne pa samo kot polnilo geometrijskih vzorcev. Zakaj so oni to počeli? Najverjetneje torej moramo se zavedati, da je prevoz, pridobivanje kamnin bilo je seveda izredno drago. Mozaiki so pa nekako bili recimo ena taka utečena praksa, bilo je veliko delavnic, kjer se je mozaike proizvajalo. Vsa nekoliko razkošnejša bivališča so imela mozaike, torej nisi jih mogel privoščiti vsak, ampak ni bilo pa to seveda nič zelo posebnega za objekte, recimo meščanske stavbe in tudi razkošnejše objekte. Tako da najverjetneje je ta moda začela iz ekonomskih razlogov, ker je bilo seveda lažje upodobiti v mozaični tehniki. To potem kasneje je pa tudi postal to nek del splošne, širše sprejete estetike. Zanimivo je pa to, da se delal je pred nekaj 10-20 leti je delal Dimitris Mekelidis popis vseh teh mozaikov z imitacijami pisanih marmorjev. On jih je naštel 42, našega ni med njimi, ker takrat še ni bil zgleda tako širše prepoznan in objavljen. Od teh 42 jih je 32 v Severni Afriki, 9 v Italiji, s tem, da večina spet Sicilija, Sardinija, ki so bile še zelo vezane na to severnoafriško tradicijo. In en primer naj bi bil zahodnih provinc iz Francije, mozaika, ki pa ni danes več ohranjen. Tako da vidimo, da dejansko izven Italije praktično ni nobenih primerov teh mozaikov. Torej, kot sem povedala, tu imamo to študijo navedeno, Mikelides. Izkopovalni podatki tega mozaika so nezanesljivi, gre za starejša izkopavanja, ki niso bila še stratigrafska oziroma po taki metodologiji izkopana, kot danes poznamo. Tako da je nekako ta datacija problematična, ampak glede na študije, kako so se razvijale te talne obloge z upodobitvami marmorjev, lahko skoraj zanesljivo datiramo v četrto stoletje. Takrat se začne ta moda upodabljanja, torej več kamnin, pa tudi te večje plošče, ne zgolj kot polnilo geometrijskih vzorcev. Torej takrat je ta umetnost tega mozaičnega upodabljanja pisanih marmorjev tudi na vrhuncu in to lepo tudi se upada z zadnjim razsvetom rimskih mest v 4. stoletju. Neviodunuma pa vemo, da tam v prvi polovici 5. stoletja je že konec, prebivalstvo že izseli. Zanimivo je pa tudi to, da se moda upodabljanja teh kamnitih plošč v mozaični tehniki zelo se upada tudi z modo dejansko originalnih teh marmornih plošč. Torej enako se razvija tako imitacija kot originali iz pravih marmorjev. Enako doseže zenit v 4. stoletju, v 5. se ne uporablja več in tudi te raznolikost kamnin, ki se uporabljajo, se tudi čisto usporedno se obe te tehniki razvijata in postajata popularni.
No in če prevedemo, še smo rekli, da je ta situacija čisto primerljiva mogoče z današnjim, ne, danes tudi poznamo kup primerov situacij, ko namesto pravega kamna uporabljamo bolj ali manj razkošne ali pa bolj ali manj cenene torej obloge, ploščice, kjer je na njih upodobljen marmor ali katere druge kamnine. In se odločamo za to tudi, no mogoče to je še pa neka taka zaključna misel, se za to odločamo tudi ne samo vedno iz ekonomskih razlogov, včasih tudi iz nekih drugih. Ne. Torej, zdaj pa ta primer damo iz Ville Romana del Casale, Piazza Armerina, Sicilija. Gre za v bistvu eno največjo površino, tlakovano z mozaiki, zelo znana vila. In dejansko vidimo, v tej vili so mozaiki, se veliko uporablja, no, je ta tehnika imitacije torej pisanih kamnin. Torej imamo to tudi v ambientih, kjer jim ni bilo potrebno varčevati, no, tako bom povedala. Ne. Torej se ni nujno samo iz ekonomskih razlogov uporabljala, ampak je potem ta praksa tega upodabljanja kamnin postala tudi del širše sprejete estetike. In tudi ta dekorativen učinek je verjetno, so si privoščili, no, tudi tisti, ki bi sicer lahko mogoče izbrali marmor, pa ga niso. No, tako, tu imamo še eno poetično misel našega nevjedunovskega meščana. Zdaj s tem delom zaključujem ta prvi del, pa se bomo sprehodili še do mozaika, pa mogoče bo tam še kakšna diskusija, pa če bo imel kdo še kakšno vprašanje. Zaenkrat se vam pa zahvaljujem za pozornost. Šli enega od teh vzeti mere pa rekonstruirati. Tako da, ja, kolarja sta še, mislim, da dva ali tri, jaz sem v Sloveniji registrirani in smo dobili v Velenju enega. Še, ja, pa kovača. Aha, se, ja, gremo kar do mozaika, nismo se mogli stati. Ja, zdaj tako, mogoče sem beseda, evo, še to umestili smo, pa ga tako v en tak, eno rekonstrukcijo ambijenta rimskega meščanskega bivališča, vile, tako da si lahko, ker nekaj gradbenih elementov smo imeli ohranjenih in smo tu recimo želeli prikazati, kako so bila ta razkošnejša bivališča centralno in talno ogrevana, tu vidimo prefurni, to je zunanje kurišče, v katerim se je zakurilo, potem se je pa pod tlemi, ki so bila dvignjena na stebričih, se je topel zrak širil in se skozi stene, skozi te votle opeke, tubule, dvigoval po stenah. Oktobra 1969 je prišel v Bojakov in tako da me je pol obiskal gospod Škaler, ki je bil takrat donator muzeja. In rešil me je, kot da sem dobil prvi freelancerski projekt. Tako si rekel, ker prej sem bil v ekipah v Hrvaškem in Srbiji, ampak to je bil prvi res moj projekt. Žal, zgodilo se je to, da nisem dobil nobene dokumentacije v roke, o svojem izkopavanju, pa o legi, o koje se stane. Tako da, če bi to takrat bil, bi ta dva velika kosa bolj stikoma naredil. Ne? Je pa to prvi bil tudi poseg, jaz sem takrat dobil od Cibe Gajge v roke en prospekt, ker so Angleži že uporabljali tudi epoksidno smolo za zalivanje zadaj, recimo, ne, da je bila malta vezana z epoksidno smolo. Dobro, nekaj je bilo skepse pri tudi kolegica moja, takrat so delali posleča, Iva Celkova, ne, je imela pomisleke glede reverzibilnosti, ne, ampak kot vidite, da zadeva špila, bomo rekli, po domače pridanost. To bi rekel o tem, jaz sicer tega nisem predstavljal, zunaj je objavljeno v varstvu spomenika številka 16,
Potem, ker v jeseni 72, septembra 72, ja, sem bil na prvem mednarodnem kongresu muzike v Antigu, ampak tam sem predstavil seveda krstilnico Emonsko, piscino in muzike in pa dobro korpus zraven. Tako da tisto je bilo pa tam predstavljeno. Ne. Drugače pa tudi mene je to izredno zanimalo, ravno ta imitacija teh kamnin. Ne, tako. Je to tako. Kasneje itak sem se srečal bolj s to zgodne krščanstvo, zgodbo v Ljubljani. Ne. Ampak ta je izredno lep, ker so tudi kocke manjše od centimetra, ne, od ratnega in potem pa ta barvitost, očitno, da so sabo transportirali vse te dragocene kamnine, ne? Tako. Že pripravljene kockice, dvomim, da so tukaj posebej morda to odbira. To je domneva. Ja. Jaz celo razmišlja, če so v teh delavnicah si že celotna polja mogoče zložili, pa so jih potem na licu mesta. To, ampak nisem nikjer zasledila v literaturi. Ja, lahko bi bilo, ne, ker na koncu preciznost izvede, dovoljuje tudi tako domnev, ne, da bi lahko delali te in prenašali in na kraju so tako. Me potem položili v nukleus, ne, v to zadnjo zmajstvo, vse pa vezivo. Zanimivo, vsekakor moram reči, da še zmeraj čutim za njega posebno čustvo. Ja, super, hvala, gospod Bogovčič. Ja.